Hvala lepa, lep pozdrav vsem. Verjetno samega imena Renéja Descartesa ime poznate vsi, ne, in potem več ali manj tudi vsi poznamo iz srednje šole Cogito ergo sum, a ne, ampak to je zelo reducirana varianta Descartesove misli. Descartes je namreč začel ukvarjati s neprej. Njegova prva zanimanja so bila z filozofijo narave, z natančneje s hidrostatiko, z tako imenovanimi lažnimi sonci in, in to že zgodaj, ko je bil star 19-20 let. Ne? Naslednje njegovo delo, ki se ga je lotil, a ne, so bile pravila, regule, kako uravnavati umske zmožnosti, vendar pa tega dela ni končal in ga ni nikoli objavil, ohranil se je sam rokopis zaradi nekih inherentnih problemov, ki jih ni znal rešiti. A ne. Potem pa se je njegovo zanimanje zopet obrnilo k filozofiji narave in sicer je začel pisati traktat, ki ga zdaj poznamo pod imenom Svet ali o svetlobi. Tudi to delo je ostalo v predalu zaradi zunanjih okoliščin, namreč v njem podaja neko svojo verzijo kopernikanizma, heliocentrizma. Svet je dal v predal, ko je zvedel za obsodbo Galileja Galileja leta 1633. Tako da je njegovo prvo objavljeno delo, razprava o metodi s tremi eseji te metode. V slovenščini smo pred recimo 10 leti dobili prevod tega uvodnega dela. Pred kratkim pa smo dobili tudi prevod prevod celotnih meditacij z ugovori in odgovori, ki jim je sledilo delo, ki ga bom tukaj danes čisto na kratko predstavil, to so principi filozofije. Principi filozofije so v bistvu najbliže temu, čemur bi lahko rekli Descartesov filozofski sistem. Tvorijo jih 4 deli. Prvi del je metafizičen, v bistvu so na nek način predelane meditacije, iz tega pa sledijo trije deli, ki pokrivajo filozofijo narave oziroma fiziko, oba izraza se uporabljata v tem obdobju in sicer je drugi del posvečen principom materialnih stvari, se pravi teles, tretji del govori o vidnem vesolju, četrti del pa o zemlji. Dva dela, v mislih imel še dva dela o človeku in še enega, ki pa ju ni dokončal in je delo išlo brez teh. Zdaj, kaj je recimo nakratko vsebina te knjige, sta prva dva dela z plus predgovor, ki ga je napisal za francoski prevod tega dela, v katerem podaja neko vizijo, kako ne bi po njegovem zgledala celota filozofije, v katerem razvije recimo to znamenito metaforo drevesa, v katerem korenine predstavlja metafizika. Deblo je fizika, posamezne veje pa so posamezne vede, mehanika, medicina in tako naprej. Zdaj, če pustimo ob strani prvi del, metafizični del principov filozofije in gremo čist na kratko na drugi del, ne, kaj obravnava v tem delu, v splošnih principih materialnih stvari. Ne. Najprej materijo, obravnava materijo in njeno nasprotje, se pravi praznino oziroma vakum. Descartes je zagovornik tako imenovanega plenizma, ne priznava
praznine, vakuma v svetu, nasprotju recimo z atomisti, kar seveda potem predstavlja problem, kako se lahko katerokoli telo v svetu giblje, ne, ker če ni med telesi nobene praznine, kamer bi se telesa lahko gibala, ne, kako je možno gibanje. To ne ta specifični problem, ampak problem gibanja na splošno je težava, s katero se ukvarja v osrednjem delu tega drugega dela, tam razvije dve različni definiciji gibanja, gibanje v običajnem pomenu besede in gibanje v pravem pomenu besede. Sam da omenim, ne, v čem je zanimivost, iz gibanja, iz definicije gibanja, ne pa iz svoje fizike, izključi pojem sile in pojem mesta, to je, ki je sicer italijanski pojem, kar je bila potem seveda v nadaljevanju predmet kritike Newtona, Leibnica in ostalih. Ampak da ne zavlačujem preveč, najbolj zgodovinsko vplivna so bila recimo njegovi zakoni gibanja oziroma pravila, zakoni narave oziroma pravila gibanja, ne, na podlagi katerih je svoje zakone gibanja razvil Newton. In vam bom prebral samo prvi zakon narave Descartov in potem Newtona, od koga dobite vtis o tem, kaj je Descartes. Prvi od teh zakonov je, da sleherna stvar, kolikor je enostavna in nerazdeljena, ostaja, kolikor je prepuščena sama sebi, vedno v enakem stanju in da se nikoli ne spremeni, razen zaradi zunanjih vzrokov. Newtonova verzija, vsako telo vztraja v svojem stanju mirovanja ali gibanja enakomerno naravnost naprej, razen vkolikor ga nanj vtisnjene sile prisilijo spremeniti svoje stanje. In tako naprej. Ostala dva zakona narave sta, je Newton podobno predelal na podlagi Descartovih zakonov. Hvala lepa.